Lepo pozdravljeni, jaz sem Bojan. Jaz sem Rebeka. In danes imava nalogo, da pokomentirava še zadnji par na Emi Fresh. Mogoče bo danes najbolj stroga, mogoče ne. Boste videli. Mislim, odvisno od tega, kakšni bojo današnji tekmovalci. Danes bova pokomentirala tri nastopajoče, tri zato, ker je prvi nastopajoči duo in namreč duo Marmoris oziroma Marmoris. Druga pa je... Bejba Lana Hrvatin. Bejba Lana Hrvatin. A sva pripravljena za poslušanje? Greva. Ok. Torej, Marmoris. Sam to te prosim, da sabo si iskrena. Še vedno misliš, da svoje... to je rap. Igrava se skrivalence, a beba jaz in ti. Všeč mi je, ker sta duo tako tipčka. Na in na ljubezen. Zgodil se je mogoče prav tisto, česar sem se bal. Jaz sem mislila, da boste oba dva repala. Dobar, kako ti je bilo to všeč? Pa začetek je bil ful tako, jo, jo. Ej, jo, jo. Pol mogoče, kaj je začel pet, kakšni toni malo, Okej. Okay. Ne moram ravno reči, da sem slišal zdaj nekaj svežega oziroma fresh. Pač meni je vibe ful všeč, sam ne vem, zakaj me drugi del spominja na nek ansambl. In pa, a veš, ko najprej tako jo, jo in pol nekaj pričakuješ in pa kaj začne pet. Mene žal nista nekaj ful očarala. Mene sta skor, če ne bi bil ta ansambelski del. Pač... Se prav prvih 6 sekund repa. Ja, meni je bil rep všeč. Daj peva na Lano Hrvatin, pa bova videla. Peve. Naprej. Torej, Lana Hrvatin, dekle, ki igra klavir in poje. A si pripravljena? Sem. Lep glas ima. Dobro pa, ja. Ja, v bistvu ima ta komad zelo dobro osnovo za en... kar uspešen pop izdelek. Kako lepo se je nasmejala na koncu, zelo simpatično. Zadovoljna sama sabo. Ja, ok, Lana Hrvatin, všeč mi je, kako poje, všeč mi je, da igra klavir. Tako bom rekel, no, komad spet ni ravno nekaj, kar še nisem slišal do zdaj. Je pa definitivno dobro izveden. Predvidevam, da ga je tudi sama napisala, kar zelo cenim. Ja, meni je res ful všeč, da si sama daj svojo podlago, ker se to tako predstavljam, kot da bi jaz snemala svoj YouTube video, pa pol zraven editala ta video že. A veš, če me razumeš. Pač to, da si en daj sam podlago ali kitaro ali kavir, meni je to tako res že neki wow. Jaz mislim, da ta komad ima lep potencial. Jaz tudi, meni se to zdi. Tako bom rekel, zdi se mi, da ta komad lahko na koncu dobi eno ful cool formo. Spet imate nalogo, to že veste, da glasujete. Vi glasujete. Danes ste imeli Marmoris in Lano Hrvatin. Na www.rtbslo.si/ema-fresh. Oddejte glas, artistom to veliko pomeni, tudi velikim boste pomagali s tem. Ostanite fresh, bodite dobre volje. Čau!